Ja, jaz mislim, da ja. Predvsem ne gre za konkretno više honorarje, ampak za to, da bi bili igralci ovrednoteni, ne? In plačani korektno za naše delo. Tudi je. Da se ji se v bistvu bori za higijenski minimum. Ja. Da se ji se bori za normalne honorarje. To je pa nujno potrebno. Ja, tudi za to se bomo borili. Ja. Jaz verjamem, da se DSI bori na vseh frontah. Prva je pa višji honorar. Ja. Absolutno se DSI bori za višje honorarje. DSI se skozi bori in za višje honorarje in zato, da bi honorarji bili pravični, pa da ne bi bili, da ne bi bilo razlikovanja med moškimi in ženskimi honorarji. Tudi proti temu smo, absolutno. Predvsem za pravično plačilo. Ja. Vsi se borimo kar naprej za višje honorarje. Ja, DSI se zavzema tudi za višje honorarje oziroma za pravične honorarje, ki bi našim izvajalkam in izvajalcem omogočali neko dostojno življenje, čakanje na mogoče kakšen projekt, ki se jim zdi bolj zanimiv ali pa ne vem, bolj blizu, ne pa da se jih plačuje pod ceno, ker bi se jim v takem primeru bolj splačali za šank delati in bi dobili več denarja.